Stari, ti pa ne vem, kakšno naredil, zaradi mene, če si insignijo pofarbaš v barvo svojega najljubšega hamburgerja, kaj pa jaz vem. Mi smo pripravljeni na tiskovko, pa mislim, da bo taka, da se bomo malo krog premikali. Tukaj je začetna postaja, tukaj je pa potem ena od naslednjih. Ne? Na vsaki postaji pa bomo zvedeli kaj drugega, kaj novega avtomobila. Le, tam ne, recimo se karavan zadi skriva in tam bomo imeli verjetno čez prostor. Tukaj le motorje, pa tako naprej. Zdaj smo poslušali strokovnjake slabo urco in zvedeli ogromnih reči, ampak jaz bom probal vse skupaj skubiti na par minut, prav? A ja, pa dobrodošli v drug del vloga. Mogoče najbolj začnem kar pri tem, da Opel namerava letos, torej v letu 2017, predstaviti kar 7 novih avtov. In te prvo pa verjetno tudi eden najpomembnejši, če ne že kar najpomembnejši, je tale avto. Opel Insignia, zato smo danes tudi tukaj. Opel pravi, da je prvo generacijo prodal v skor 1 milijon primerkih, 100-ta drugoma pa prav tako velike načrte, nameravajo pa narediti dve stvari. Drža tradicionalne Opelove kupce, hkrati pa z dvigom kakovosti in pa tehnološke naprednosti privabiti tudi kupce drugih znamk, pa ne sem tistih dostopnejših, plebejskih, malih matra, tudi premiumski segment. Zakaj pa, kako to nameravajo narediti, bom pa zdaj razložil. Kako pri večinih avtov se vse skupaj začne pri arhitekturi in če ta osnova, če ti temelji niso dobri, a pa so tudi možnosti za uspeh manjše. In tej novi arhitekturni zasnovi Opel prav Epsilon 2. Zadeva je lažja, čvrstejša, pa ne sem to, pozitivno je vplivala tudi na prostor v kabini. Zdaj, kaj to pomeni lažja? Limuzinska izvedba, na primer, je od prejšnje lahko lažja do 175 kg, karavanska, ki je pa razstavljena tukaj, pa tudi do 200 kg. Što se pa pri voznih lastnostih, pa konc koncev tudi pri porabi že kar pozna. In kar se same konstrukcije tiče, Opel je tukaj prišparil kar 13% teže, to vse skupaj generalno pomeni okrog 60 kg. Benem so pa kljub zmanjšanju teže uspeli povečati torzijsko togost, to pomeni manj zvijanja te osnovne konstrukcije, izboljšali so jo pa za kar 9%. In to so tiste stvari, zaradi v katerih je pol avto lahko tudi odzivnejši, predvsem pa agilnejši, pa še malo zabaven ga je voziti. Zdaj, kar se motorne ponudbe tiče, jaz ne bom na dolg pa na široko razlagal. Sem pa tale zid, kjer je vse napisan posnel, spustil bom kadr za kakšno sekundo pa pol dve, vi pa stisnite pauzo, pa si vse skupaj mir pogledajte. Evo pa smo spet pri karavanu. Če tukaj podreš drugo vrsto sedežev, je placa za tavžen 665 litrov, kar je 130 litrov več kot pri prejšnji generaciji. In zdaj je tudi odličen trenutek, da razložim, na kakšen način konceptni avtomobili pa njihova oblika dejansko potem vplivajo na serijske izdelke. Vidiš, tukaj so iz konceptne Monze nekako izrisali konceptno insignijo, tisto karavansko, in detajli tukaj so se prenesli tudi na serijski avto. Lep primer je recimo tale povezava. Vidiš, to je pokazal že koncept in Opelovi oblikovanci so to uspeli prenesti v prakso. Le bom pokazal. Vidiš potek linije. Zadka, do zadnje noči, pa se pa tukaj nazaj noter zahakla. Zdaj smo pa že skoraj na koncu. Razložim sam še serijo Exclusive, pa štirikolesen pogon oziroma športnost, ki je povezana s pogonom pa s prilagajanjem podvozja. Jaz sem kar kontrolček v roko vzel, pa bom probal prikazati tako kot tisti, ki so dejansko odgovorni za vse skupaj. V bistvu je Opel razlagal, da ljudje si želimo personalizacije. Ne? To velja za športno opremo, za hrano. Veš, izdatna mera personalizacije je bila ponovadi bolj običajna za tiste manjše atraktivne malčke, Opel recimo tudi enega tacga Adama. V bistvu sem ta glavno stvar v zvezi s tem paketom Exclusive pozabil povedati. Gre za to, da bojo v tem primeru lahko kupci Insignia imeli še neko dodatno svobodo pri izbiranju posameznih detajlov pa dodatkov pri avtu. Jaz sem si pa zapomnil predvsem enega. Veš, nekako je uveljavljeno, da če ti kupuješ avto, imaš na voljo, kaj pa jaz vem, od 7 do 12 barov, neki tacga. No tukaj je pa Opel naredil en tak velik korak naprej in sicer ti si boš zbral prav praktično kjerokoli barvo avto boš hodil. Za ženske to mogoče lahko pomeni, da si bojo lahko zbrale avto v barvi svoje najljubše šminke. Stari, ti pa ne vem, kakšno naredil. Zaradi mene, če si insignijo pofarbaš v barvo svojega najljubšega hamburgerja, kaj pa jaz vem. Ok, zdaj pa še na področje, kjer je Opel obljubil zelo velik, pa ne sem to predstavo, je tudi en čist nov sistem, ki bo pa dobrodošel predvsem pri dinamični vožnji. V bistvu so se tukaj osredotočili na dve stvari. Prva stvar je Flex Ride, to je prilagodljivo podvozje. Pri tem Flex Ride je tako, da se konstantno, non-stop prilagaja voznim razmeram, ponuja pa tri različne programe. Izhodiščnega, športnega, pa to udobnega. Pa poudarili so predvsem to, da je razlika med voznimi programi velika. Jaz imam ta sistem v avtu, ki bom preizkusil, pa bom malo pozneje poročil. Ta druga stvar, ki so jo na vse pretege hvalili, je pa njihov nov sistem torque vectoringa. Za tiste, ki ne veste, kaj je torque vectoring, gre za nekakšno sistematično prilagajanje navora oziroma dodajanje navora na vsako kolo posebej. Oni so pa razvili na tako razmeroma majhno pa kompaktno posebno enoto, v kateri sta dve sklopki, ena za vsako kolo na zadnji osi. Vse skupaj se pa konstantno prilagaja voznim razmeram. V bistvu se ta zadeva prilagodi še pred motor pošlje navor na zadnjo os. Ta zadnja stvar, na katero so pri Oplu še posebej ponosni, je pa nova generacija od matričnih LED luči. Jaz ne vem, če se spomnite, ampak Oplova premiera te tehnologije je bila v Astri in Astra je bila tudi prva, ki je matrične LED luči prinesla v svoj segment. Fora te tehnologije pa to, da se žarnice posebej prilagajajo prometu, ki prihaja nasprot, ali pa prometu, ki se s tabo pelje v isto smer. In avto zna samo od sebe regulirati svetlobni snop na tak način, da ne zaslepi tisti, ki peljejo nasprot ali pa pešcev, pa tako naprej. Le bom pokazal na sliko.
In to, kar je Opel več kot leto nazaj uvedel na Astri, je zdaj pri Insigniji še izboljšal. To pomeni, da je sam svetilni model kompaktnejši, da je svetilnost sama po sebi boljša, da žarnic ni sam 16, ampak 32. Programeri so pa vnesli tudi poseben program, ki, če so primerni pogoji, osvetli cesto za 400 metrov naprej. In to je to, kar se v grobem, pa predvsem v teoriji tiče nove Insignije. Zdaj smo pa mi spet na vrsti, da se usedemo za volan, pa da preverimo, kaj pokaže praksa. Ok, končno lahko podam prvo mnenje o voznih lastnostih. Avtocesta, vse ok, avto tih, udoben, pa dosti hitro se pele, ker ne, tale motor je precej zmogljiv. Pa so pa s Gregorjem dosti hitro nabasala tudi na take zelo lepe podeželske ceste, ki so bile glih prav zavite. In v tistem trenutku sem pa rekel, ok, Insignia, zdaj mi pa pokaž, kaj znaš. A boš upravičila ves ta športen videz, a boš upravičila teorijo, pri kateri so bili danes strokovnjaki tako zelo pogumni. Če sem vozil skozi ovinke v programu Tour, torej programu, ki je na voljo bolj za umereno prijetno vožnjo, mi vse skupaj ni toliko dišal, ker je volan preveč posreden, pa vse skupaj se mečkam preveč nagiba, kljub temu, da je avto razmeroma čvrst. Pa sem pa prestavil na program Sport in razlika je bila občutna. In v tem primeru se avto nagiba razmeroma malo. Niso zdaj to prvovrstno sportska kola, ne, tisto pol verjetno tista OPC-ka, ampak na splošno. Super vozne lastnosti za tako zmerno hitro vožnjo, za uno, veš 8 od 10, ki se ti mudi, si res malo hitrejši in ne napadaš pa ovinke, kada si, kaj pa jaz vem, kada si na tekmovanju. Pohvaliti moram pa tudi poroko avtomobila z bencinskim motorjem, s tem ta močnim 260 konjev, zato ker je, no ja, zelo uglajen, zmogljiv pa tudi ekstremno tih. Vsaj tukaj zdaj, ker sem zunaj, je, lej. Vse skrpneč se ga ne sliš. Zdaj sta se pripeljala pa še Borut Fokin pa Andrej Leban iz Autofokusa oziroma iz žurnala 24.si in prav z njima bo jaz pa Grega pa zamenjala avto pa da vidva, koliko je ura še pr manj zmogljivi izvedbi. Ta avto pa poganja dvolitrski dizel za spremembo z ročnim menjalnikom pa 170 konji. Pa da vidimo, kakšna bo razlika še prej pa malca. Ladies and gentlemen, we have just landed at Ljubljana Airport. Evo, šel po noč, prešel po noč. Nisem pa pol noč povedal, kaj se je s tistim dizlom zgodil. Dizelski motor 170 konji je tako prijetno živahen, ni pa tako, da bi ga razganjal kakšno petardo. Kar se pa porabe tiče, jaz sem avto prevzel 6,5 litrsko porabo, ki se je pa pol ob moji vožnji, ki je bila pa vse malo bolj dinamična, povišala 6,8 litra. Kar se pa avto nasplošno tiče, moram reči, da tili moji občutki danes so še zelo močni. In take stvari se ponovat prespi, pa še enkrat premisel pa razmisel. Ampak nasplošno pa vela, da se je Opel zelo potrudil, da so pripravili dober avto, ki bo več kot kompetenten tekmec s tistim, ki jim je konkuriral že do zdaj, pa konc koncu si predstavljam tudi to, da bi znal kakšnega kupca speljati tudi premiumskim znamkam. Ampak, kot sem rekel, ne, te stvari se ne da tako hitro soditi, dajmo si malo časa vzeti, počakati, da avto pride v Slovenijo, to mislim, da se bo zgodil tam meseca junija, pa bomo pol videli, koliko je ura. Da sem pa že malo trujen, naprav pa grem spat. Adio.